Poglejmo si nadalje samo kodo v matematiki, kako bi tole rešili. Vhodni podatki v newtonih v milimetrih. Definiramo funkcijo porazdeljene obremenitve, q od x. Tole, zapis je majčkeno drugačen kot tole, ampak je pa ista stvar. Uporabimo funkcijo dsolve, diferencialna enačba problema. Tale, prikličemo funkcijo q od x, robni pogoj na levi strani in pa še robna pogoja na desni strani. Da je notranji moment enak momentu m0 in pa da je sila enaka sili f0. Če tole zdaj poženemo, matematika ne bo rešila, ker ima numerične težave. V bistvu dobimo nek takle izpis. To lahko rešimo tako, da ali, če zbrišemo spomin, da najprej ne poženemo podatke, da poženemo najprej to celico, pa potem tole celico, seveda nam matematika to simbolno reši, pa potem poženemo še podatke, recimo funkcijo zrišemo. To je zdaj rezultat. Tole pa je enak nič. Povez je pozitiven, se pravi, če se nosilec povesi v smeri z koordinate, je povez pozitiven. Druga opcija, da bi recimo ta problem rešili, se pravi, če zdaj še enkrat, ko imamo podatke noter, če še enkrat tole poženemo, ne reši. Druga opcija, da bomo matematika rešila, je, da uporabimo funkcijo nsolve, se pravi, samo tole damo n, pa dobimo rešitev. Ali pa, če hočemo uporabiti dsolve, težavo v bistvu delajo teli členi. Če bi pa zdaj tole nesli na desno stran, da bi delili s temu, takole, pa matematika lahko reši. Se pravi, če se malo poigramo s tem številkam, v bistvu lahko rešimo, lahko uporabimo nd-solve, mogoče pa še najboljše, da najprej poženemo to pa to celico, da dobimo splošno rešitev, pa poženemo podatke, pa potem recimo še funkcijo zrišemo. To je bilo zdaj v primeru, ko smo uporabili funkcijo dsolve. Če bi uporabili nastavek, se pravi, definiramo splošen nastavek, polinom 5. reda, uporabimo funkcijo solve, rabimo 6 enačb, se pravi, oba dva rovna pogoja na eni strani, rovna pogoja na drugi strani, potem pa še diferencialna enačba. Ker imamo v diferencialni enačbi linearno funkcijo, da bo lev polinom enak desnemu polinomu, rabimo diferencialno enačbo zapisati v dveh točkah, ker imamo tole premico. Da premico definiramo, rabimo dve točki, ker pomeni, da diferencialno enačbo moramo zapisati v dveh točkah. Da definiramo to premico, da bo enaka tej premici. V katerih dveh točkah nima nobene veze, ker v vsakem primeru bomo dobili eksaktno rešitev. Če to poženemo, tule spet dobimo numerične težave, ker pomeni, da lahko najprej samo tole poženemo, zdaj najprej poženemo obremenitev, rešitev, tako dobimo splošno rešitev, poženemo podatke, pa še zrišemo. Ko imamo enkrat funkcijo povesa znano, da določimo notranje momente ali pa notranjo prečno silo, uporabimo tole zvezo tule za sekundarne spremenljivke, se pravi notranji moment in pa notranja prečna sila. Tako, potek notranjega momenta in pa potek notranje prečne sile.